ne samo za voljo dejstva, da sem vodil vlado v času, ko se je ta zakonik pripravljal in sprejel, ampak ob današnji priložnosti nagovarjam v prid sprejema tega zakonika javnost zlasti kot partner in oče. Družina je toplina. Če se otrok počuti varnega in ljubljenega, potegne biti tudi srečen. Tega ta zakonik, kot nič na svetu, ne zagotavlja. Vendar to toplino omogoča v večji meri vsem otrokom in ne le tradicionalne večine. V tem smislu, po mojem mnenju, pomeni pomemben napredek, ki nikogar ne ogroža, nekaterim pa omogoča nekaj, kar jim doslej ni bilo dano.